kakšen grad, kako smo ga obnovili. To me ne bo skrivni, kjer ga bomo pokazali. Igor. Jaz bi rekel, vidimo, ne, da niti ne tako daleč od nas, da se marsikaj da, ne, na takšne različne načine, ne, da je dost znanja, ne, da je v bistvu čas, da moče tudi to znanje k nam povabimo, to, kar smo danes naredili, da ne smatramo, da smo sami, čist, bi rekel, vso pamet sveta tu zbrali, ne, in da je predvsem stvar volje, niti ne toliko denarja, ne, in tu zdaj sploh furlanija, ne, bi verjetno še 10-krat več teh primerov pokazali, koliko se je po, predvsem po 1976 obnovilo in koliko se v zadnjih letih dela v bistvu za naše razmere nepojemljivo. Ne. Zdaj seveda da se diskutirati, vidimo na eni strani zelo konzervatorski pristop prvas v Avstriji, ne. Tu recimo izjemno rekonstruktorski pristop v Italiji, ne. Mi smo nekje na sredini verjetno, ne, ne samo geografsko, ne, ampak ogromno stvari, ki so bile v bistvu zapisane propadu, ne, se zadnja leta rešujejo. Ne. Jaz mislim, da tudi teh 26 primerov, ki sem jih na začetku pokazal, da je rešljivih, ne, če je volja, ne, če je volja, se seveda tudi denar najde. Ne. Če pa obratno razmišljamo, pa mislim, da smo že naprej zgubili boj, ne samo z gradovjem, ampak tudi z nami samimi. Ne. Razumem, če mu tudi nadaljevati, mislim, da ga zgubljamo, pa se tega nočemo zavedati. Ne? Manjka nam marsikaj sistemu identitete, vrednotenja samega sebe in svoje dediščine. Zagotavljam vam, da imam prav. Zato, ker imam izkušnj toliko za sabo, ne? Ali je to pod sreda, ali je Olimija, ali so Pišece, stanje, v kakršnem smo, bi zahtevalo, da bi tukaj danes bilo pol institucij, ja, najodgovornejših, pol parlamenta, pol vlade, 3-4 ministri, ker tam, kjer smo mi danes, to, kar je kolega Višič za Istru pokazal, ne. Vi, dr. Slapeš, niste vsega pokazal, seveda, ne. Jaz vem, da smo marsikaj naredili, ampak poslušali smo vse kolege, eni so govorili o županji, eni so govorili o Spodnji Avstriji, pa o Koroški. Mi imamo pa Ljubljano, pa reinkarnacijo srednjega veka po celotni državi, pa nič vmes. Ne govorim o stroki. Moj star oče je se boril v Galiciji in pa vedno, zakaj to počne. PKP je postavil, ki se zdaj kodira. Ta drug je bil v dobro dobu. Ta dva sta živela na nekem drugem času. To, kar jaz danes živim kot njihov vnuk, če ne bi bil optimist, bi padel definitivno v depresijo, kot ugledam. Jaz zadevo malo govorim, sociološko pogledal se pa stvarjo zelo resno ukvarjam, ampak postajam, prehajam v stanje popolne nemoči. V stanje popolne nemoči, zakaj je pa stvar naslednjega simpozija, se upravičujem. Ja, po moje stvari pač niso čisto primerljive, ampak je zanimivo, da je pač vsaka lokacija ima svojo kulturo, ne? In je razumljivo, zakaj je tam tako nastavljeno. Rekonstrukcija po potresu, potres je bil neverjetna cezura, tako rekoč v zgodovini te regije in želja, potreba, da se stvari spet popravijo ali pa vrnejo v staro, so očividno dale moč, da so šli v ta rekonstrukcijska dela. To se pravi, to ni nič zanačljivega, to je pač posebnost te regije, ki je po tem polomu tako rekoč iskala novo moč in nove vizije in so nastali iz tega. Ne? Pri nas tega ni bilo, to se pravi, pri nas so se samo počasi podirale zadeve in imamo seveda drug pristop, ki rečemo, to so pa nastale ruševine in ruševina je sama zase tudi ena, kaj bi rekel, ena tipologija spomenika, ne? Kot se tudi v Istri kaže, da je pač tam očividno bolj ali pa zelo v smer turizma, ne, ko reče, ok, to je nekaj preostalega, to je nekaj romantičnega, to nam kaže znak tega, kar je nekoč bilo, ampak samo še del tega, ampak to ima tudi estetiko in eno vrednost. In jaz mislim, to je treba iskati. V vsake stvari je treba iskati vrednost. Ne? In samo, če boš definiral vrednost, jo našel in jo potem drugim tudi, kaj bi rekel,
razlagal in jih navduševal, da bojo spoznali, da je vrednost, potem bojo vlagali tudi ali finance, ali moči, delovni čas, ker bo rekel, to je vredno, da se s tem ukvarjaš, ne? Ker s tem nekaj gradiš in vzpostavljaš. Če ne vidiš v zadevi nobene družbene, osebne vrednosti, zakaj bi se potem s tem ukvarjal? Ne? Rečem, drugo je veliko važnejše, bom se s tistim, pa tam vlagal moje moči, pa ne od te zadeve. Če pa ne reš vrednost, potem pa je seveda vprašanje, kako se zdaj lotiš dela. Ne? In jaz mislim, da je eno, drugo in tretjo, vse je možno, tudi pri nas imamo dostope, ki so samo konzervatorični, ne? Kar tudi ne, ko si želimo, ampak to ne gre veliko krat. To se pravi, to potem ni nezmogljivost naših strokovnjakov, okay? Temveč to je dinamika družbe. Mi smo podrli mestno obzidje Dunaja. To je samo šlo, ker je bila piramida zelo, kako bi rekel, strma in tisti na čelu piramide je vse odločil. Cesar je rekel, dobro, mesto mora rasti, podelimo mestno obzidje. Danes ne bi bilo možno, jasno. Ne? Ampak to vidiš, to so določeni sistemi, v teh sistemih se lahko določene stvari na tak ali drugačen način rešuje. In če se človek tega zaveda in potem seveda gleda tudi k sosedu in tam vidi določene stvari, ko reče, te pa tudi jaz lahko prevzamem. Ne vedno, ne vse in potem pa seveda skupno z vsemi, kako bi rekel, ki so v projektu vključeni. Ne? Lastniki, ljudstvo, tisti, ki imajo finance, strokovnjaki, ki metodično tudi imajo določena stališča in potem pa moraš gledati, kje, kako rešuje stvari in takšne so pa. Ne? In potem pa mogoče na obejmo ne bojo odgovarjali po stop, ne? Kar sem danes kazal, meni vse ni všeč, marsikaj bi jaz rajši drugače rešil. Pa ni šlo, to se pravi, potem pa se rečeš, dobro, tudi drugi imajo vrednost in imajo sposobnosti in se smejo tudi uveljaviti, zdaj pa moraš te moči, ki se tukaj tako rekoč srečavajo, uskladiti in reči, dobro, kje so možni kompromisi, kje jaz popustim, in kje pa drugi tudi popusti. In če je ta spoštljivost tukaj, potem prideš do ene rešitve, ki je potem takšna kot je. Ne? Ja, jaz mislim, da državna meja ni zadržala potresa. Potres je šel tudi čez. Mislim, in to so videli, kako so pri nas obnavljali Bergin, oziroma ko je potrebo podrt celo naselje in tako naprej, da se potem... Druga stvar je seveda, da mi, kaj, kako mi vrednotimo sploh kulturno dediščino. Prvo, pri nas lahko dela vsak, kdo hoče. Mi smo iz zakona vrli ven licence. Nihče, pri nas lahko dela kdorkoli, mislim, in to se tudi lepo vidi na Celjskem gradu, kako so gradili zid in tako naprej. Druga zadeva je, koliko mi sploh dajemo denarja za to. Jaz vem, da Češko spomeniško varstvo daje 70% svojega denarja, ki ga ima od kulture, pri nas dajemo nič celih 65, kot smo brali v časopisu. To se pravi, pred 10 leti smo mi še dejali, približno 10 milijonov za obnovo kulturnih spomnikov, zdaj dajemo slab milijon, mislim. V 10 letih se to zmanjšalo. Imel sem debato pač z ministrom Grilcem in on je rekel pač, jaz sem skrbel zelo za kulturno dediščino, jaz sem obnovil Narodno galerijo, pa jaz sem obnovil grad Vipože. S tem se njemu končal to. On ne razume, da je tukaj še cel kup drugih stvari, drugih potreb in tako naprej. Pri nas je popolnoma še vedno velja, da je grajske stavbe so pač preostank nekega feudalizma in je tukaj pravzaprav ideološki problem, zakaj se denar dodaja, zakaj se ne objavlja, obnavlja. Zakaj se to lahko dela, mislim, mogoče 10 km čez mejo, na to, na drugo, na tretjo stran, zakaj pri nas te stvari ne gledajo. To so pač stvari, ki jih je treba ideološko premagati, enkrat in ugotoviti, da kulturna dediščina je tisto, na katerem sploh mi lahko gradimo svojo identiteto. Če tega ni, potem pač je tudi z našo narodom se slabo piše. Samo toliko. A smem samo še nekaj dodati. Poglejte, Podčetrt, danes je bil tukaj v špici. Pod tem gradom je cvetoče, rastoče, ne vem kakšne vse, zdravilišče Terme Olimija. Župan te občine je šef Turistične zveze Slovenije. Grad nad tem biserom, ne, navednica, kako brez njeha, ne, se pa podira. Mislim, da vam to veliko povedi, to temo, kar smo zdaj govorili, ne? Ne vem, tako je. To je vaš problem. Jaz mislim, da recimo, gledam stvari kot tujec, ne razumem. In mislim, da
se opravičuje, ne, mislim, nočem užaliti noveden, ne, ampak vi Slovenci preveč se vrtite na en krog, na istem krogu, ne, in se utopite na eko src vode. Če tle nas je ne vem koliko, 20, 20, lahko začnemo neki, mislim, ljudi se združite in, mislim, se lahko, ne vem, zbirajo podpise, se lahko naredijo velike stvari, ampak treba združiti ljudi. Recimo, tle mi se kregamo, govorimo o preteklosti, govorimo o zastarele ideologije, filozofije, ampak, ne vem, mislim, noben ne najde ena rešitev, ne. Govorimo o državi, ker so čez par kilometrov, ne, in oni grejo iskat vsak kamen, ker so, ne vem, kaj sem, so padli tam, lihkar tam pred zidovimi, ne, in zgradijo neki na novo, ne. Tle pa, ne vem, 10 let samo za najde eno funkcijo in potem, če ne najde funkcijo, ne vem, se izgubi vse, ne. Strehe propadajo, jaz sem šel noter zdaj v početatek in nič. Mislim, stvari so se, so, velike stvari so se izgubile, ne, in se izgubijo zdaj, lihka zdaj, ne. Ampak zdaj čas se spremeni tisto. Čas je, da ljudi se združite. Mislim, mi strokovnjaki smo tle, recimo, jaz tu so povedan z gradovimi, ne. Strokovnjaki smo tle, se mi zdi, da ljudi vprašajo, ne, da nam zaupajo, da. Ampak, če ljudi se ne združite, mislim, tam se ustavi vse, ne. Mi kot strokovnjaki, Igor je naredil veliko delo, ne, ogromno. Mislim, koliko knjige je si napisal, Igor? Ogromno, ali ne, veliko. Mislim, tudi Miha, mislim, tudi smo neki nadeli, ne, ampak problem je, da če vedno vidimo na tisto, na preteklost, ne, kaj jaz vem, ja, stare filozofije, stare ideologije, mislim, ni važno, če so, če, recimo, jaz imam veliko, dosti prijatelji, ne, ki se obvarjajo s takimi, recimo, stvari, vitezi, ne vem, viteški redi in, ne vem, bi si želeli, kaj jaz vem, rekonstruirati kakšen grad za trenirati točno tam, ne. Mislim, samo da če sta dva ljudi, ne, dva oseba, se lahko spremeni vse, ne. In če nas je, ne vem, 2 milijona, ne, tle, še več, se mi zdi. Recimo, te 2 milijona, recimo, da, kaj jaz vem, ena četrtina niso, ali imajo taka filozofija, ne, da gradovi so bili, ne vem, stvari za feudalne družine, ne. Ne, ostali so v tišini, ne, ker imajo taka, recimo, ne upajo govoriti, ali ne vem, povedati, dejmo, lejte, tam se poruši en stol, dejmo neki naredit, kaj če ne, ne vem, otroci ne bodo imeli prihodnost, ne. Mislim, rešitve jih je preveč, ne, preveč, ampak kar sem videl do zdaj, ne, naprimer, Predjamski grad, ne? Predjamski grad, tisto je ikona tle v Sloveniji. Edini grad na svetu, ki se ohranuje, mislim, ki še stoji v jamah, ne? Tle v Sloveniji smo imeli koliko? 8 utrd, med 7 in 8 utrd in gradovi, ne? Tako pred ali v jami. Tudi na svetu, ne? Ampak tisto je edini. Torej, če se zgubi, čao, mislim, ga imamo več. No, kren tujec je začel malo motit, ne? Je prišel Zavod za varstvo kulturne dediščine in Ministrstvo za kulturo, no. Kaj so se dogovorili? Ok, da padajo skale iz živo skala, ne. Ampak grad, ja, tam je, normalne razpolke, so prišli inženiri za pogledati statiko, ne. In, no, dobro, treba betonirati vse, mislim, treba material, cement in nove materiale, razpolke se bodo ponavljali. In potem ti, kot tujec, poveš, pogledajte, mislim, jaz sem se učil v Italiji je naredil takih stvari, ne. Cement je čist kontraproduktivni material, ne. Ma, in mi reče, inšpektor iz Zavoda za varstvo kulturne dediščine, mi reče, ma, Italijani ne vejo, kaj te je, halo, mislim, oni so mojstri. Ampak tako, ne, rabimo inšpektori, ki imajo licenco, inšpektori, ki imajo strast do dediščine. In predvsem imajo, mislim, potrebujemo ljudi, ki recimo bojo nehali dati se vrteti na krog, ne, in, ne, se združiti. Koliko ljudi rabiš, da recimo, da zbiraš podpise, ne vem, da nekaj spremeniš? Ne toliko.
je čisto enostavno. Vladar ne boš spremenil nikoli. Politiki tudi ne, nikoli. Ampak se mi zdi, da če Slovenci se združite, nekaj lahko naredite. Ne? Lahko še jaz bo še sam dodam, mislim, mi smo sprejeli novo doktrino spomeniškega varstva v Sloveniji in to je katastrofalno, mislim, po tej doktrini mi obnavljamo samo tisto, za kar slišajno je dlak in za kar mislimo, da bomo lahko naprej vzdržvali. Vse ostalo propada, mislim, in tako naprej. Imamo inspekcijske službe, ki praktično ne delajo ničesar, oziroma pišejo papirne odločbe in ko so šlo v grotov prtoš, to se dogaja zdaj z Belvijo, mislim, to se pravi, študentski servis iz Maribora je vnešteto, ker se na vsako odločbo pritožil, med tem se hiša podrla. Mislim, tako to funkcionira. Mislim, tukaj gre samo za to, da mi na papirju je vse v redu, medtem ko drugače pa te stvari ne funkcionirajo. To je ta problem, zato ker nihče noče prevzeti odgovornosti v Sloveniji za kakršnokoli delo. Ja, ma to je recimo takimi veselimi, recimo, ostali od tle. Problem je, da zdaj vsi gremo domov in to se ostavi. Mislim, tista sinergija, ki imamo tle na tistem prostoru, ne, se zgubi. Recimo, kaj pa če, recimo, zdaj, ne vem, napišemo mail, ne, organiziramo kakšno skupinco, ne vem, in se kot Igor, Miha, recimo, organizirajo take okrogle mize, ne, pridemo vsi tisti, ki smo zdaj tle, pridemo, ne, in govorimo o, kaj jaz vem, kako spremeniti, kako recimo ustaviti. Potem sigurno se bomo pridružili ljudi. Mislim, če vedno bomo imeli problemi, problem se ne bo režil, ne? Mislim, tisto se misli, da treba narediti, mislim, probati, poskusiti nove stvari. Mislim, ne. Univerzalne rešitve seveda ni. Ne? Pri nas je več težišč, bi rekel, ki so dali na določeno spremembo. Eno težišče je bilo tisto, da smo se kot institucija nekak začeli obnavljati. Ne? Da smo rekli, mi hočemo prevzeti kontrolo, dobiti pregled in gledati, kaj lahko z številom naših ljudi, ki jih imamo nastavljene, rešujemo. Kaj pa drugi ne more delati, to bomo pa mi začeli delati. To se pravi, da smo začeli spravljati tele standarde za spolniško varstvo in pravila in s tem začeli objektivirati našo delo in delo, ki bi se naj ustvarjalo in s tem tudi delali oziroma omogočili transparenco. Ne? Ker velikokrat se zgodi, poslušajte, po čem pa delate vi, eden trdi eno, drugi trdi drugo, tretjo, ne? Teveč to je treba spraviti na eno objektivo raven in se reče, dobro, po teh načelih se ne bi ravnalo, seveda se ne bo vedno dalo ena po eno, ampak moraš potem pravila izluščiti pa reči, te so v tem primeru merda ena oziroma zakoristiti in po teh načelih se potem ravnaš. To se pravi, to je ena notranja obnova naše institucije, ki je imela že preko Dvoržaka pa Rigljana eno določeno tradicijo in na tej smo zdaj na sodoben način začeli kaj pa rekel, to nekako obnavljati pa graditi na tem. Ne? To so naši temelji, tako rekoč. In smo rekli, kaj postoji v Evropi, smo se ogledali Francijo, pa Nemčijo, pa Švico, Italijo in smo ugotavljali, da so pač v teh deželah deloma že zelo rano, že zelo napredno delovali in da so tudi zdaj tam nekam postale neke stagnacije. Ne? Zakaj je začelo deloma zelo stagnirati? Zato, ker ne moreš ti vekomaj en sistem skozi držati, ker se družba spreminja, ker nekrat družba več nima toliko denarja za določene stvari, za druge pa jih ima, ne? To se pravi, ti se moraš tudi kot institucija potem temu prilagajati pa reči, dobro, tako kot je v 70-ih letih se delalo, ali pa v 90-ih, danes več ne moreš delati. Ne? To se pravi, prilagajanje, ustvarjanje objektivnih načel, in potem pa je tako rekoč naša institucija koliko toliko iztržila, kar je mogla. Ne? In na tem zdaj delamo in zdaj vedno bolj dobivamo tudi te sadove, ko vidiš, to res funkcionira, ne? To deluje. Drugo pa je seveda, da tudi družba poleg nas, zasebniki pa tako imajo svojo odgovornost. Ne? To se pravi, na eni strani mi delamo, kar mislimo, da je prav in se skušamo tukaj tako rekoč nekje uveljavljati, na drugi strani pa nas tudi prisiljujejo, da spreminjamo naša načela. To je pozitivna energija, imamo zasebnike in če te ne bi gnali projekt, potem ga mi tudi ne bi. K
ker mi ne moramo vsega rešiti. Mi nismo velike anekete, več mi smo mehna institucija, 200 ljudi imamo po celi Avstriji, od teh 200 je mogoče 70 strokovnjakov, drugi pa so sekretarke in tako naprej. To se pravi, da s tem ne moreš kaj dvigati, temveč to si lahko samo en del tega sistema. Ti rabiš zasebnika, ki reče, jaz imam vizijo, jaz imam željo, jaz lahko ljudi mobiliziram, jaz lahko sponzorje mobiliziram in potem pa mu moreš dati tudi vtis, da ga ceniš in da rečeš, fino, super, tudi jaz lahko nekaj dodam, ker to je potem tvojo delo, ob koncu pa tudi od nas vseh skupaj delo. Ne? To se pravi, ko je produkt končan, je to otrok zelo veliko staršev, pa ne samo enega. Seveda, eden je bil gonilna sila in nema tudi vso čast, ampak vsak doprinese svojo in če vsak pozitivno se vključuje, potem naenkrat zmoreš, kar si prej nisi mogel predstaviti. Ne? Potem pa imamo tudi zasebnike, ki destruktivno tako rekoč naženejo. To so eni pozitivni, ki rečejo, jaz hočem nekaj narediti, imamo graščino, to je škandal, da zasebnik, ki je v lasti, to ne upravlja, pa reče, bomo pa mi društvo ustanovili, pa občino bomo mobilizirali, pa seveda spomeniško službo, in potem pa lastnik v koncu reče, dobro delate, če ne bom jaz imel stroške, to se pravi, spoznali so, to je naša zgodovina, tu je kri naših prednikov noter. To se pravi, mi smo bili kmetje, pa hlapci, pa kezbenke. Ampak moji predniki, ki so bili hlapci, so vlagali njihovo krije, njihovo življenje v to arhitekturo ali pa v te umetnine. In te umetnine, tudi če niso bile naše, ampak smo jih pa gradili. Ne? In danes se pa identificiramo s tem in jih tudi koristimo na en, drug ali pa tretji način. Ne? To se pravi, če tega spoznanja ne boš dobil, boš mene samo rekel, to je tuje, ali pa to je drug sloj bil, ki nas je zatiral, ja cerko, ja sem tudi kristijan, ampak koliko je cerko, tako reč, zločina delala, da je spravila tele umetnine, a so zaradi tega slave? Niso. To je tudi veliko pozitivno ljudi zraven bilo in objekte, nič ne more za to, kdo je delal. Ob koncu, a je objekt kvaliteten ali pa ni kvaliteten, a je na vrhu svojega časa bil ali pa ne. In potem je identifikacija seveda zelo meredajena. Ja, negativne sile, tu sem se zataknil. To so pa tisti, ki pridejo pa rečejo, poslušajte, pa kaj delate, pa kako ste naredili in zakaj niste boljši naredili? Ja, tudi s temi se moramo soočati, ne? Jasno. Te so tudi kritika in ta kritika, to ne moramo samo dati, rečemo, to je negativna energija. Seveda je negativna, ker to so včasih ljudje, ki sami nikoli nič naredijo. Ampak samo s prstom vedno ti primejo noter v rano, prečo, to si pa slabo naredil, to pa mi tudi ni všeč, ne? Ja, jaz lahko rečem, ja, to so destruktivni ljudje in te bojo vedno kritizirali, pozabimo jih. Ali pa rečeš, dobro, določena resnica je že, tu smo pa res pokvarili ga, ali pa tu bi se dalo boljše rešiti in vzameš tudi to resno in rečeš, dobro, tudi s tem se bom soočil. In tele je včasih tudi mobiliziral politiko ali pa javnost, pa časopisje. Ne? To se pravi, če jih ignoriraš, boš propadil. To se pravi, moreš jih vzeti resno in se s tem soočiti in reči, dobro, vsega ne bomo reševali in vse tudi ni res, kar trdijo mogoče. Ne? Se ja tudi zmotijo, ker imajo tudi samo svojo perspektivo, pa ne celotno perspektivo, ki jim potem mogoče drugače kaže. In potem pa tudi vidiš, da se tu včasih spreminjajo stališča teh ljudi. Ker sami ne pričakujejo, da jih boš resno vzel in da se boš potem deloma ravnal po njihovi kritiki, seveda po možnosti. Ne? Ker nas je samo 70 ali pa 200 in to ne moreš potem vseh tistih, ki potem mislijo, da bi mi mogli znatno boljše delati, kako bi rekel, njihove želje uresničevati. Ampak tam, kjer potem res ugotovimo, tu pa je res ena napaka oziroma togota, to pa bomo začeli nekam drugače reševati. To je nekak po mojem tisti pristop, s katerim skušamo ne samo preživeti, ker če bomo proti družbi tak delali, oziroma če bomo družbo tako ignorirali, nas bojo ob koncu odstaviš, bojo rekli, poslušajte, vaša ustanova ne velja, toliko negativne kritike je, tako malo dobrih rešitev ali pa premalo dobrih rešitev, to bo brez vas ali pa preko drugih institucij tudi šlo, bomo pa prestrukturirali in potem pa ja, vsi tako rekoč mogoče kot oseba vključen v kakšen drug sistem, ki pa pri nič začne. To so ukrajna glavarstva, okay, ko se je že premišljevalo,
pa dežele, da bi dežele prevzele tako rekoč pristojnost državnega zavoda za kulturno dediščino, samo te nimajo teh strokovnjakov, te nimajo teh sistemov, dokaj bojo oni tak daleč, bo trajalo to 20-30 let, ne? In v tem času pa zelo veliko propade, tako da se sami moramo reševati, da dobro delamo in da vnaprej lahko dobro delamo. Ne? Ja, da, mislim, ja bi se složio s tim da ne postoje nekakvi univerzalni standardi zapravo u obnovi, u zaštiti kulturne baštine. Isto tako se slažem da je nužno da se uspostave nekakvi jasni standardi, transparentni standardi koji će se poštivati, koji će se provoditi i to ide preko, više manje u svim državama je to tako, preko tih služba zaštite, konzervatorskih odjela ili kako ste već god zvali. Neko je važno da oni zapravo imaju, da se oni držati tih standarda i da ne odstupaju od njih. Druga bitna stvar je da se zapravo lokalne zajednice osvijeste o važnosti te baštine s kojom raspolažu, da oni postanu svjesni da je to njihova veliko bogatstvo, njihovo, da je to njihov identitet, da je to ono što oni jesu, da oni to prihvate kao svoje i zapravo onda počnu to na taj način i tretirati. Ali ono što je možda mi se čini kao najvažnija stvar je da se ulaže energija nekako, da se nađu ljudi koji su spremni uložiti dovoljno energije, koji imaju dovoljno volje da se bave s takvim stvarima, jer onda se nekako kroz to uspiju nekako pronaći i sredstva za obnovu tih spomenika, uspiju se prevazići nekakvi problemi koji se pojavljuju u pravne naravi ili ne znam, neke druge naravi. Ono, ako postoji dovoljno dobre volje, dovoljno energije, stručnosti, onda se na kraju zapravo uspije na jedan kvalitetan način odraditi takve projekte. In Italy we have very different very difficult different situations. So what I show to you is very special, so don't think that Italy is dead, because it's a fighting, it's a continuous fighting, it's a war, daily, every day, and the problem is that probably we are out of the time, because people like other things. So politically, a major or a political administrator has to follow, if he wants to get votes, has to follow a different will that we think. We are some white flies. And the compromise is very, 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 very difficult. Special also the I can understand the position of Denkmalamt and supervision of the monuments, and they are also on one side public works, they want to do everything because they say, I get the votes if I make something new. I don't get the vote if I repair something old. This is the normal. And there is another problem, that the life of political is very short. So he stays 5 years. He has no interest what happens after 5 years. And if they are good people, they say, okay, I could also follow the one that was before me. But it doesn't happen. One starts one thing, repairs a piece, the next comes and say, no, I don't finish that, because if I finish that, everybody will say,
The first one did it. And so it must to put something new, something different. And we waste money more and more. So it's a fight we have to fight because it's our aim. We cannot do different, but this is the reality. So we don't have helpers. But you know, I think if you can if you can work out the first conservation projects, like now it's our first experiences in Austria, and we feel that it is very positive, collaboration with the protection of monuments, because you can, without a lot of administration, you can act very quickly on decaying structures, so on structures which really need first aid, let's say. And I think in you should move towards this. So first of all, try to figure out which monuments you have that really need pronto intervento, we call it in Italy, first aid action. And this is something which has to go before. And then you can always discuss about ideology and use and this and that. And then the other problem, which in all Europe is very actual, I think that the conservation is taking too much money. So these governments, they don't have the money anymore to conserve only. It has to create some income. So these monuments have to at least finance themselves after some time, or get something back for conservation, cover conservation costs or whatever. And this is in Italy a main problem, because it's collapsing. The expenses are collapsing. So now they listed the main monuments in Italy, and the main monuments will get the money, and there is no other money for no monument anymore. So also this is difficult. So the concept you propose as an architect, as a protector, as a conservator, it should be a long-term project. This is most important, because it cannot be that every year you have to climb on the top of the ruins and pull out the trees growing again and recover again. It's not possible. It's possible maybe with some volunteers work in small groups, but it is not possible on a government level. Hvala lepa, sem zvašel. Mihala, lahko jaz pod še eno vabilo spravim v svet tukaj, le, v zvezi z razstavo Narodnem muzeju? Samo da to še povem. No? Ja, hvala lepa. V Narodnem muzeju imamo letos razstavo o pohištvu, posebej o pisanem pohištvu v zadnjih 600 letih. In veliko tega pohištva je prihaja tudi iz naših gradov, tako da vsi vljudno vabljeni do jeseni odprto nekaj takšnega, kar se je noter dogajalo in kar je bilo del opreme teh gradov, ki smo jih danes videli. Hvala lepa. Mogoče samo dve ugotovitve, če potegnemo črto, ki se jih verjetno že vsi zavedamo, smo tudi večkrat omenili na naših krogih mizah, to je, da je treba pravzaprav sodelovanje številnih udeležencev, da bo en projekt zaživel in tudi uspešno pripeljan do konca, se pravi lastnika, investitorja, države, občine, lokalne skupnosti, se pravi samo, če vse to štima skupaj, potem je rezultat pravi. Ne? Recimo Reichenburg je takšen uspešen primer pri nas v Sloveniji. Ne? In druga stvar, da se tudi lokalne skupnosti, kot je rekel kolega Višnič, začnejo zavedati, da je tista stvar, ki tam pri njih stoji, njihova, ne? In da ne s tistim nekaj počnejo. Mene je zelo presenedil, kaj je rekel, oziroma presenedil, da je svet Vinčana, ne? Oziroma, da tam okoli vsi bi radi, vsaka občina bi rada nek kaštel imela. Ne? Pri nas se zdi ravno obratno, da se vsi otepajo gradov, mi pa tega ne bi imeli. Ne? Skratka, da se spremeni ta miselnost, da tisto, kar je tam, je naše in da moramo s tistim nekaj.
početi. Tako da nekaj smo dobili malo uvida, kako to poteka v naši soseščini. To bo tudi posneto, si lahko pogledate in potem še mogoče v miru malo refleksirate to, da se pravzaprav kakšne rešitve res pokažejo take konkretne. Tako da jaz se vsem najlepše zahvaljujem tudi gostom, da so bili pripravljeni priti sem v Ljubljano in upam, da bomo v jeseni potem nadaljevali s novimi okroglimi mizami.